Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Mesec je ponovno naokoli in ponovno žrebamo nagrajenca Križanke. Geslo Križanke je bilo tokrat umetnost, pa si poglejmo, kdo je srečni dobitnik. Srečna dobitnica tokratne Križanke je Ana Horvat iz Murske Sobote. Bodite v družbi TV Ideja še naprej. Na vrsti je oddaja Aktualno, v kateri tokrat predstavljamo obeležitev 130. obletnice PGD Cankova. Prostovoljno gasilsko društvo Cankova obeležuje to leto 130 let delovanja. V ta namen so pripravili slavnostno prireditev, katero so združili s 23. občinskim praznikom. Prireditev s kulturnim programom je potekala pri Vaško-gasilskem domu na Cankovi, na njej pa so se zbrali številni občani in drugi gostje. Danes je poseben prazničen dan. Svoj praznik praznuje občina Cankova. Visok 130-letni jubilej pa praznujemo tudi cankovski gasilci. Za nas gasilce je še toliko bolj prazničen, saj bomo visok jubilej proslavili s prevzemom nove motorne brizgalne znamke Rosenbauer. Na visok jubilej in novo pridobitev smo cankovski gasilci zelo ponosni. Zato smo toliko bolj veseli, da ste se nam pri našem praznovanju danes pridružili. 130 let delovanja prostovoljnega gasilskega društva Cankova je pomemben mejnik in velika spodbuda za naprej, na kar so ponosni tudi na Gasilski zvezi Slovenije. Čestitke ob tem vašem visokem jubileju in še posebej zahvala vsem, ki so in ste kakorkoli pripomogli k uspešnemu delu vašega društva. Čestitke k vsem pridobitvam v tem 130-letnem obdobju, kot tudi ob današnji pridobitvi. Še posebej pa čestitam, da ste uspeli v vaše vrste vključiti toliko članov, mladih, kajti vsa ta tehnika nam nič ne koristi, če nimamo prizadevnega, usposobljenega in požrtvovalnega moštva. Slavnostni govornik na prireditvi je bil tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Moje iskrene čestitke ob vašem občinskem prazniku z najboljšimi željami za vašo in našo lepo, uspešno prihodnost. Spoštovani tovariš predsednik, iskrene čestitke ob vašem visokem jubileju. Dobro zgledate za 130 let. Rad bi se vam zahvalil za vse, kar ste v teh 130 letih storili za te kraje, za te ljudi, za naš narod, za naš jezik. Kot poudari Pahor, je gasilstvo v naših krajih zagotovo cenjena vrednota. Gasilec pomeni način življenja, pomeni biti kot steber medsebojne pomoči in pomemben dejavnik družbenega razvoja ter povezovanja ljudi. 150 let gasilstva je na Slovenskem. Zraslo je skupaj s taborskim gibanjem. Omogočilo je, da so gasilci skrbeli za ljudi, njihovo premoženje, hkrati pa tudi za naš narodni obstoj. Tako bodi tudi naprej. Vi ste pomemben dejavnik naše družbene povezanosti. Ne skrbite samo za nas takrat, ko nam je težko, ampak tudi nas sicer svojo različnostjo članstva povezujete. Naš
Planinniki vseeno mi gasimo, svojo željo v gostilni gremo na pomoč. Prazniki so ajko gasimo, vse kar je okrog. Mi še svoje rade rali naše ljubice, sirena boja zakna svoje mesto želi pivo. Voda teče, cel se veče, oge se gasimo. Voda teče, cel se veče, oge se gasimo. V tej priložnosti se je zbranim zahvalil tudi župan občine Cankova, ki je poudaril, da je zato, kar občina dosega, potrebno združevanje in volja več ljudi. Mi nismo se nikoli ozirali, kdo je levi, kdo je desni. Vedno smo šli naprej. Vedno smo poskušali narediti nekaj več. Sam sebe ocenjevati kot župana je zelo težko. Sam ne moreš narediti nič. Je pa res, da se pa da bar se kaj narediti. Če vidiš toliko ljudi, kot je danes tu, vse so svojo prisotnostjo pokazali, da je ni vseeno, kaj je za občino Cankova danes, jutri in v prihodnje. Kar mislim, da je v tem trenutku najbolj pomembno. Kot pomembno vrednoto se je na prireditvi izpostavilo ohranjanje blaginje in priložnosti za življenje tudi na podeželju. Slovenci se trudimo, da ohranjamo lepo deželo in dobre pogoje za življenje tudi za prihodnje generacije. Slovenci se lahko ponašamo s čudovitim in razvitim podeželjem. Skoraj polovica vas ali nas živi na podeželju ali prihajamo z njega. Mislim, da moramo storiti vse, tudi z vašo pomočjo, spoštovani gospod župan, občinski svetniki, gospodje in gospe, da to podeželje ohranimo ne samo lepo in urejeno, ampak tudi razvito. Rad bi se vam zahvalil, spoštovani gospod župan, da namenjate toliko pozornosti in truda skupaj z vašimi ljudmi, da tukaj, kolikor je to mogoče, zlasti na obronkih naše domovine, ohranjate neko relativno visoko stopnjo blaginje. To omogoča, da tudi vaši otroci in vnuki vidijo priložnost za ustvarjanje njihovih družin tukaj, v teh čudovitih krajih. Mislim, da imamo tudi zaradi razvoja tehnologije in vseh drugih napredkov priložnost, da Slovenijo skratka ohranimo lepo, urejeno in razvito. In omogočimo našim otrokom in njih otrokom mirno in varno življenje. Ne samo v mestih, ampak tudi na podeželju. Ob tem je župan izpostavil tudi, da bo občina v prihodnje več dela namenjala temu, da bo prebivalstvo ostajalo v občini, ter da se bodo tudi mladi priseljevali na Cankovo. Kar vidim največja težava v tem trenutku, da se nam populacija pirabitno stara in da je se vedno manj. Ampak jaz verjamem, da je pred nami lepa prihodnost. Da bodo ljudje gotovili, da ni vse v materialnih dobrinah. Da še obstajajo tudi neke druge vrednote v življenju in da bodo prišli radi k nam nazaj. Mi smo majhne, ampak majhnost ni vedno ovira za dosego velikih ciljev. Po kulturnem programu in nagovorih je sledila še podelitev gasilskih odlikovanj gasilska plamenica prve, druge in tretje stopnje ter podelitev zahvalnih listin. Nato je sledila še pogostitev in nastop pevke Tanje Žagar.